Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Po izglasovani nezaupnici vladi Boruta Pahorja je Slovenija preživela prvi dan vlade, ki upravlja le tekoče posle. Po prvem nadušenju nad takojšnjimi izrednimi volitvami, ki naj bi bile že novembra, so se po prespani noči med poslanci že pojavili predlogi o vladi nacionalne rešitve oziroma o neki prehodni vladi. Ali gre pri izglasovani nezaupnici za nadzorovan proces, ali gre za nadaljevanje hazardiranje in ali bo igra hudega političnega ali se bo igra hudega političnega pokra nadaljevala vse do volitev. O tem, kdo dobiva in kdo izgublja v nocojšnjem vročem stolu z gosti gospodom Karlom Rjavcem, predsednikom Desusa, gospodom Pavlom Ganterjem, podpredsednikom Zaresa, gospodom Alešem Zalarjem, podpredsednikom LDS-a in pravosodnim ministrom, gospodom Dejanom Levaničem, poslancem socialnih demokratov, gospodom Zmagojem Ninčičem, predsednikom SNS-a, Zvonkom Črnačem, poslancem in podpredsednikom SDS-a in gospodom Radovanjem Žerjavom, predsednikom SLS-a. Zdaj režija, če lahko mogoče povabimo gledalce tudi k glasovanju ali in sicer pri vprašanju, ali verjamete, da bodo predčasne volitve že novembra. Zdaj, mogoče bi kar pri vas, gospod Ilinči, začel. Danes so po včerajšnjem navdušenju velikem, ne, v parlamentu, kjer so se vsi zaklinjali, da samo en teden in razpis volitev in novembra, že volitve, so danes že nekateri dvomi se pojavili med poslanci glede tega. Ja, seveda ne. Ves ti zagon o predčasnih volitvah je bil v veliki meri nekako, tako kot ste rekel, poker. Šlo je za bleferanje v največji možni meri in potem se je pa to vse skupaj zgodilo in zdaj pač bo treba to pogoltniti. Ali bo prišlo do predčasnih volitev zgodaj, bomo videli, kajti lahko se zgodi, da bo kakšen poslanec ali pa kakšna poslanska skupina pripravila preseneče in predlagala kakšnega mandatarja. Ta zadeva se potem lahko zavleče. Druga stvar je, ki je možna, je dogovor med SD-jem pa SDS-om, da se uloži ta tako imenovani ustavni zakon, da se izpeljajo volitve naslednje leto maja meseca in od takrat naprej bo vedno tisti volilni dan. To bi bila sicer ena čudna varianta, vendar v Sloveniji pri takih pravnikih, ki jih imamo, je mogoče čisto vse. Je možna tudi ta zadeva. Potem je možno, da se bo kakšna koalicija zbrala, ki bo furala z vsemi mogočimi pretvezami to zadevo čim dalj časa, kajti veliko stvari je še za poskrit, kar nekaj stvari je še za pokrst. Marsikakšen dokument je še za uničet in zato se pa potrebuje čas. Gospod Ganter, vi ste bili predsednik parlamenta in zdaj gospod predsednik države, Danilo Turk, se bo predčasno vrnil z tega zasedanja Varnostnega sveta Združenih narodov. Zanima me, kakšne je vaše predvidevanje, v bistvu, ali se bo ta z gospodom Pahorjem, s tem se bo ta srečala v petek, oziroma z ostalimi poslanskimi skupinami, se bo ta scenarij o izrednih volitvah novembra uresničil ali ne? Jaz ne vem, kaj bo rezultat pogovora med gospodom Turkom in Pahorjem. Vem pa, da je vse drugo, razen hitrih volitev in to že v sredini novembra, je slabo za Slovenijo. Mi ne moremo čakati, razmere v svetu pri nas niso nastavne in hitre volitve in hitro postaviti novo vlada, kakršnakoli že bo, upamo, da bo zadosti močno, da bo lahko soočila situacijo, vse drugo bi bilo slabo. Te kalkulacije, ki so se danes pojavile, jaz jih pričakoval, vendar bodo, ja, recimo, govori se o novi mandatarki, vendar mislim, da okolikor nimajo temeljite podpore stranke SD ali SDS, seveda so obsojene na neuspeh. Jaz vseeno pričakujem, da tisti, ki nismo kalkulirali, igrali pokra, pričakujem, da bomo prišli do volitev hitro in to že v sredini novembra. Verjamem pa, da so nekateri igrali poker in da se mi je zalomilo. Dobro, jaz bi še gledalce še enkrat povabil v glasovanju in sicer ali verjamejo, da bodo predčasne volitve že novembra, da ali ne, telefonske številke so objavljene na ekranu, tako da mislim, da lahko nadaljujemo zdaj. Precej je pravzaprav
odvisno od dveh strank. Ne? Danes je bila ta pobuda recimo za vlado narodne enotnosti, da bi jo sestavljali SDS pa SD. Gospod Černač, v bistvu, kakšna je reakcija na tako pobudo oziroma je sploh možna po tem glasovanju? Mislim, da so tu vse prepozni pa tudi neresni predlogi v tem trenutku. Ta nezaupnica, ki se je Pahorjevi vladi in s tem politični opciji, celotni politični opciji, ki je prevzela oblast leta 2008, zgodila včeraj v državnem zboru, se je po naši oceni zgodila vsaj pol leta prepozno. Vendar kljub temu, hvala Bogu, zgodila se je v dobro Slovenije. Iz tega razloga moram reči, da jaz tudi ne razumem besed predsednika države, da smo s tem zapadli v neko strašno politično krizo, skoraj v izredne razmere. Mislim, ja, in on je tudi rekel, da je opcija izredne volitve, da pa so še druge možnosti, v bistvu, ne? Mislim, da smo s to odločitvijo, hvala Bogu, na začetku konca te politične krize, ki se je izrazito stopnjevala zadnjega pol leta dni. In bila bi velika napaka, če bi kdorkoli od tistih predlagateljev, ki formalno seveda imajo to možnost, med njimi je tudi predsednik države, na nek način hazardirali s to državo in prišli s takim ali drugačnim predlogom za mandatarja. Če javno izražene besede, tukaj menim predvsem, oziroma se obračam predvsem na največjo parlamentarno stranko Socialne demokrate, ki so bile včeraj večkrat ponovljene, kaj veljajo, potem mislim, da ni druge poti kot volitve in odločitev, ki mora biti sprejeta v prihodnjem tednu v tej smeri. Gospod Levanič, vi ste poslanec SD-a, danes jutraj ste imeli sestanek, ne, oziroma gospod Kumer je vse poslance povabil na rogliček in kavico in kakšen je bil pravzaprav kakšne so bile današnje odločitve, a so bile kaj drugačne, kot so včeraj bile videne za govornico, predvsem pri SD-u? Apropo temu, ne, verjetno ste danes tudi opazili, da je predlog za novo kandidatko ali pa premierko, ne, danes naletel tudi na seveda burne odzive in seveda njen odziv, da seveda tega se ne gre in da tega ne bo sprejela, tako da bo veliko špekulacij, ne, v prihodnje. Jaz mislim, da so te špekulacije bile pričakovane in da bo mogoče kdo želel sprožiti kakšno debato o tem, ali si Slovenija zasluži mogoče novega mandatarja ali ne, ampak če velja kaj beseda politike, potem bo politika odšla na predčasne volitve, k temu je bil dan tudi poziv in tako nastopa tudi stranka Socialnih demokratov. Danes in tudi v preteklosti smo imeli kar nekaj pogovorov na to temo in bilo je jasno rečeno v primeru nezaupnice, torej padca vlade, ki se je zgodila, bomo odšli čim prej na predčasne volitve in to bi bilo dobro za Slovenijo. Danes so mediji špekulirali nekaj o nekih pogovorih med SD-em pa SDS-om. Ne mislim, da bi na ta pogovor, da bi sestavljali vlado narodne enotnosti, ampak da je nek dogovor v zvezi z volitvami o tem. So bili kakšni pogovori v zvezi s tem med gospodom Pahorjem in gospodom Janšo v zadnjem času ali pa na poslanski ravni? No, to bomo seveda videli v prihodnje, ampak jaz mislim, da ne, da teh pogovorov ni bilo za kakršnokoli vmesno sodelovanje in da je ključno pri tem sporočiti vsaj to, da če bo politika res obdržala tisto, kar je govorila, bodo stranke odšle na predčasne volitve in šele takrat bomo videli, ali so predčasne volitve res najboljša rešitev za Slovenijo. Kaj prinašajo? Ključno v tem trenutku pa je, da vsi tisti, ki so pozivali k predčasnim volitvam in nekako govorili, kaj bo v prihodnje, sedaj v tem času do predčasnih volitev pokažejo, kakšne so alternative, kaj se bo dogajalo v Sloveniji v prihodnje, ker to je namreč ključno. Smo v težkih časih in vsak, ki bo se potegoval za mandat, kakorkoli tudi predsednika vlade, bo mogel jasno povedati, kaj vidi v Sloveniji tistega najbolj perečega, kaj je treba rešiti. Kako pa komentirate dejstvo, da premijeja Pahorja danes ni bilo na tem, oziroma predsednika stranke ni bilo na tem sestanku zjutraj, danes na sestanku poslanske skupine? Nobenega posebnega razloga, včasih se dobimo skupaj, včasih tudi ne, tako da ni v tem kakšnega sporočila posebnega, pomembno je pač povedati, da je stranka tudi včeraj sedela skupaj z predsednikom stranke in da pač iščemo skupaj rešitve za naprej. Mi smo na neki točki predstavili idejo, da ne bi bilo dobro v teh časih iti na predčasne volitve zato, ker bi lahko speljali nekatere nujne stvari tudi naprej.
Ocena je bila drugačna, vlada je v državnem zboru tudi padla, ampak pomembno za vse nas tukaj bo, kaj se bo dogajalo naprej. Se pravi, to bomo videli zelo prej. Gospod Zalar, zdaj včeraj v državnem zboru, ne, ko smo se pogovarjali, potem ste rekli, prva reakcija vaša je bila izredne volitve in to tako je, mislim, oziroma že novembra. Ne. Koliko je še realen ta scenarij po današnjem dnevu, oziroma v tem tednu bo ta odločitev padla? Ne? Jaz mislim, da ni nič manj realen, kot je bil včeraj. To, da se dogajajo neki poskusi premislekov, je tudi normalno, ampak časa za neko resno odločitev v zvezi s tem, da bi se iskalo nekega mandatarja, je zelo malo. Teče 7-dnevni rok za vse, za poslanske skupine, za določeno število poslancev od predsednika republike. V LDS menimo, da v tej situaciji, v kakršni smo zdaj, je najbolj smiselna rešitev čim prejšnje predčasne volitve. Možno je, da bi bile te volitve že v novembru. Je res, da je to odvisno od tega, kaj se bo dogodilo v tem 7-dnevnem roku in kaj bo storil predsednik vlade po izteku tega 7-dnevnega roka, kajti tudi predsednik vlade v odstopu, torej gospod Pahor ima možnost, da izkoristi še možnost ponovnega glasovanja zaupnici. On je to pred časom javnost že obvestil, da tega ne namerava storiti. In potem je seveda v taki situaciji na potezi predsednik republike. Mislim, da ko se bo odločalo o datumu predčasnih volitev, da bi bilo smiselno pogledati predvsem to, ali ne bi kazalo mogoče državnemu zboru, da izpelje oktobrsko sejo državnega zbora. Ta ima namreč na dnevnem redu nekaj pomembnih zakonov, med drugim tudi zakon o odvzemu premoženja nezakonitega izvora, ki je povezan z kazenskim zakonikom in zakonom o kazenskem postopku. Če bi državni zbor zmogel toliko političnega soglasja o tem paketu, mislim, da je bilo to dobro za državo. Doslej je kazalo, da obstaja v tem visoka stopnja političnega soglasja med političnimi strankami z redkimi izjemami. Je pa seveda odvisno od tega, kdaj bodo te volitve. Če bi bile te volitve že zgodaj v novembru, recimo sredini novembra, je ustavni običaj v Sloveniji, da se 30 dni pred izvedbami volitev ne izvede zasedanja državnega zbora. To pa potem poseže v terminski načrt državnega zbora za oktobrsko sejo. Druga možnost seveda je, da se državni zbor odloči za izredno sejo in posamezne od teh predpisov uvrsti v obravnavo in odločanja. Ampak podarjam, to so vprašanja, ki upam, da jih bo imel tudi predsednik republike pred očmi, ko se bo odločal o tem, če bo seveda prišlo do te procesne situacije, da bo lahko razpustil parlament in določil datum predčasnih volitev. Dobro, mislim, da se gospod Gantar sam za repliko, pa gospod Terjavc pa. Jaz mislim, da če bi umerjala čas za to datum za volitve po seji, oktobrski seji državnega zbora, potem skladu s tem bi prišli konec novembra in začetek decembra. Mislim, da je, če je možno imeti volitve prej, da jih je bolje imeti prej. Mislim pa, da ne bi bilo težavo, da bi se poslanske skupine dogovorile, katere zakone peljemo še na zadnjo, izredno sejo in to pravimo lahko razmeroma hitro. Tako da ti nesprejeti zakoni naj ne bi bili razlog za to, da bi zavlačevali z volitvami. Replika je bila, ampak ja, gospodu Rjavcu, na kratko, če lahko, izvolite. Ne, ne vem, kako to, da se zdaj ravno tema dvema strankama, ki sta po svoje krmarila v bivši vladi, zdaj tako strahotno mudi, da bi sprejeli kakšen zakon še na izrednih sejah, v bistvu, a hočete oprati svoj obraz ali koga? Zdajte, gospodin Renčič. Da je to nesmiselno, kar predlaga ta kolega. Izvolite. Mislim, da je to precej smiselno. Slovenija in Slovenci in Slovenke upravičeno pričakujejo tu ostrejši normativni režim, kot smo ga imeli doslej. Smo ga imeli doslej in se je v praksi tudi uporabljal, ampak v določenem omejenem obsegu. Koga ste pa zabrali? In ne govorim zdaj, govorimo za sego premoženja. Niti enega niste procesuirali. Niti enemu niste oduzeli premoženja. No, ne mi govoriti. Puščali ste, dovolite, je drugo na okrog in tako dobro, gospod, ne, izvolite. Jaz sem govoril o zaklenbi premoženja, ne o zapiranju ljudi. In mislim, da je to smiselno. Se pa strinjam z dr. Gantarjem, da če državni zbor najde način, da opravi to obravnavo, da potem seveda to
ne vpliva na samo določitev. Vprašanje dogod v državnem zboru in brez kakšnih političnih implikacij ali zlobnih namigovanj. No, točno to čelo. Je zadej, točno to. Če bi hotel kaj narediti, dajte, bi naredili že v svojem triletnem mandatu, naredili ste pa ogromno škode dobro. Sloveniji in upam, mislim, da boste dobili porcijo na volitvah. Dajte, upam, da jo boste dobili na porcijo. Ja, ja. Edino, kar ste delali, ste marginalce se spravili na najvišji mogoči nivo, pokrili no, vse tajkune, pa ste prišel na svoj nivo. Ste ja, povem resnico, se to vas boli. Mislim, da je bilo treba sprejeti zakon o zmanjševanju verbalnega onesnaževanja v državnem zboru, gospod Jeličič. Gospod bivši predsednik, to je že bilo v nekdanji Jugoslaviji, rekel se je verbalni delikt. Vem, da bi ga radi uvedli. 633, jaz sem pisal delali proti njem. Ste delali na tem. Jaz sem pisal proti njemu. Tedaj. Ja, ampak zdaj ste pa zanj. Dobro, zdaj ste pa zanj. Okay, ja, sej se dejmo, ve. Diktatura policije, ki ste je upeljali v Slovenijo, je grozljiva. Dobro. In zdaj hočete še zadnji trenutek ja, izkoristiti. Ja. Bomo še na te vsebinske zadeve prišli, ampak vendar leči lahko damo zdajle besedo gospodu Erjavcu pa gospodu Žerjavu. Zdaj, mogoče je čist z vidika Desosa. Ne? Desos je nekako, bi rekel, podrl prvo opeko v tem temelju te vlade, ne, v bistvu, ne? Ne, to ni res. Prva opeka je bila že leta 2008 podrta, ko pač ta koalicija, ta trojček ni sprejela stranke Desus kot enakovrednega partnerja. Mi smo ves čas pač bili bolj en privesek tej koaliciji, vendar je pa res, da takrat, ko smo videli, da pri pokojninski reformi nimamo možnosti vplivati na njo tudi z enim predlogom, ne, smo se pa res vprašali, kaj pravzaprav še počnemo v tej koaliciji. A ste imeli recimo velike probleme prepričati vseh pet poslancev, ker nekaj precej se špekuliralo, kako bo kdo glasoval. Mislim, a ste jim zagrozili? Ne, poglejte, jaz mislim, da včeraj so vsi poslanci, ki so glasovali proti zaupnici vladi, pokazali eno zrelost, ker dejansko se je špekuliralo, da bi radi še, ne vem, 10 plač imeli. In mislim, da včerajšen rezultat je zelo jasno pokazal, da ti poslanci nosijo neko državno odgovornost, ker sicer bi bil ta rezultat bolj tesen. Intimno bi se verjetno vsi odločili za volitve drugo leto. Ja, ampak poglejte, včeraj so pokazali to zrelost, to odgovornost in mislim, da tukaj lahko izrečemo priznanje, ker poglejte, kaj bi se pa zgodilo, če bi se ta agonija nadaljevala. Ta vlada je tako in tako bila manjšinska, teh zakonov, ne verjamem, da bi bili sprejeti, a ne, kljub dobri volji in želji, ker jaz mislim, da ta vlada ni več imela tisto potrebno podporo. In tudi, če je šlo skozi parlament, je pa potem zadeva padla na referendumu, ker pač ni bilo širšega konsenza, ker te referendumi so tudi posledica tega, da ta vlada ni imela občutka za socialni dialog. Sindikati so dobro, zdaj sindikati so dan že pozdigni, mislim, so se ja, že... Ja, in apelirajo na socialni dialog že glede nove vlade, ampak glede volitev. Jaz mislim, da bodo predčasne volitve hitro, mislim, konec novembra, začetek decembra. Tudi predsednik države je že spomladi govoril o tem, da lahko to politično krizo presekamo s predčasnimi volitvami, ampak potem je pa kar nekako utihno, ne vem, samo malce namignili, da ne tega ne govori preveč, glede na to, da očitno takrat situacija še ni bila tako zrela. In jaz ne dvomim, da po sestanku v petek z VD predsednikom vlade, da se bo predsednik države hitro odločil za to, da se parlament razpusti in da se gre v predčasne volitve. Ne nazadnje to želja tudi poslancev, ki so če tako glasovali, tudi vse javnomnenjske ankete tako kažejo. In mislim, da je čas tudi, da pridemo čim prej do volilne kampanje, da stranke predstavijo svoje programe, da se ne bomo tako prepucavali na ideološki ravni, kot je to bilo zadnje mesece. Jaz mislim, da je prišel čas, ko morajo stranke povedati, kakšne rešitve ponujajo za to, da bomo izšli čim bolj celi iz te krize. Dobro. Gospod Žerjav, je, torej, vaše, a je to, lahko rečemo, da je to že prvo predvolilno soočenje, ali pričakujete še kakšne, kakšne drugačne scenarije zdaj v tem času, teh sedmih dneh? Oziroma, z vidika z vaše stranke, ne, danes sem prebral eno analizo, da sicer
je SRS podprl izredno volitev, ampak da če bi še malo dlje trajalo, da bi mogoče še dobil kakšen procent. Torej, jaz verjamem, da predvolilna kampanja že traja nekaj časa in da so včeraj vendarle volivci, kljub, torej poslanci, kljub temu, da jim je bilo očitano, da mislijo samo zase in na svoje plače, da so vendarle včeraj dokazali neko odgovornost do te države, predvsem pa to, da so prekinili neko neracionalno stanje. To, kar smo imeli, je preprosto bilo neracionalno stanje in ni vodilo nikamor. In jaz sem vesel, da se je to prekinilo in verjamem in upam, da bomo zdaj v prihodnjih dneh seveda prišli čim prej do te dokončne odločitve, da pojedemo na predčasne volitve, da se te zgodijo čim prej. Namreč zavedati se je treba, da delo na ministrstvih stoji že kar nekaj časa. Ne od včeraj, ampak že kar nekaj časa. To sicer ministri ne radi priznajo, ampak to so fakti in dejstvo, da se to tako dogaja. Namreč v vsaki firmi je tako, ko se menjuje direktor oziroma se kaže, da bo do tega prišlo, pač delo navnema in se skupaj pade na bistveno nižji nivo. In tudi zaradi tega, ker smo v času takšnem, kakršnem smo, in ker je potrebno zagnati vso to mašinerijo na ministrstvih in tudi sicer, je prav, da se volitve zgodijo čim prej, da pridemo čim prej do nove vlade, ki bo imela podporo, kredibilnost in tako naprej in da ta čim prej začne z potrebnimi spremembami, ki jih v tej državi moramo sprejeti, ne, ki bodo nepopularne, ki bodo težke, ki bodo hude, ampak zavedati se moramo, družbeno soglasje bomo morali najti na tem, seveda pa pod črto, ne, vsi bomo morali k temu participirati. Dobro. Vsi. Jaz bi sam prosil, dve replike ste bile, gospod Levanič pa gospod Zala ste se javili, sam predlagam, da pogledamo oglase pa nadaljujemo. Ponovno pozdravljanje v oddaji Vroči stol. Zdaj gospod Levanič se ne prijavil za repliko, pa če dovolite, samo eno vprašanje. Zdaj največ se špekulira o tem, ne, ali bo SD šel na volitve z Pahorjem, ali bo vmes izreden kongres in bodo nekoga drugega skali, ne, v bistvu. Ne, jaz mislim, da bi bila to napaka, če bi imeli izreden kongres pred volitvami, glede na to, da pač ciljamo k temu, da so predčasne volitve čim prej. Stranka se zdaj to ne sme ukvarjati. Kongres bi bil po volitvah. Stranke se zdaj ne sme ukvarjati same seboj, ampak morajo gledati, kar bodo napisale v program za prihodnji mandat. In vedno je nekako tako, da po parlamentarnih volitvah pride čas kongresov, ko stranke malo premislijo, kako naprej. Tako da jaz mislim, da je to povsem odveč debata in je pač treba razmišljati na to, kar je pred nami in to so parlamentarne volitve. To, kar sem pa želel reči, je, ko smo prej govorili o manjšinski vladi in da pač stvari niso funkcionirale, moramo vseeno vedeti, da si je marsikateri zakon šel v državnem zboru skozi, kljub temu, da je bila manjšinska vlada in če je nek konsens in če se da napisati zakone tako, da bi politika stopila pod nekaterimi projekti skupaj, potem bi se dalo tudi delati tako naprej. In če je to res agonija in če bodo predčasne volitve pokazali nekaj novega, to bomo šele videli. Zdaj ključno je, da ta mandat bomo ocenjevali čez čas. Po mojem mnenju je bilo narejeno veliko dobrega, daleč od tega, da bi bilo idealno, ampak se mi zdi, da je vse sledilo nekemu primeru načelnosti in poštenosti. Kakorkoli pa bomo videli v prihodnje, je zdaj odgovornost političnih strank, ki so pripeljale do te situacije, da predstavijo, kakšna bo vizija v prihodnje. Zdaj ni več šale, mi smo v težkih časih in prav je, da tisti, ki smo ali pa so omogočili tudi proces predčasnih volitev, da zdaj pokažejo, kaj je alternativa. Dobro. To mora biti ključni nekako odgovor za naprej in treba se je samo vprašati še to, kakšna bo ta debata. Ali bo ta debata res šla v smeri, da je zaključek tega mandata bil podoben zaključku režima Sadama Huseina, ne? Ali bomo vedno primerjali vse za 90, ali bomo svetovno javnost obveščali o tem, da postajamo komunistična država, ali pa se bomo pogovarjali o vsebini. In kje je ta vsebina? To potrebuje Slovenija in vse pravim, primerjava z tem mandatom in prihodnim bo znana zelo kmalo. In takrat bo mogoče marsikdo doživel hladen tuš. Odgovorna za to, da smo prišli do predčasnih volitev, pa drugi. Se so se sami vase sesuli, gospod Levanič.
No. Ste se sami vase sesuli. Zdaj, težko boste vi predstavljali neke alternative, glede na to, da v treh letih niste uspeli predstaviti tistega, za kar ste se leta 2008 zauzemali oziroma niste uspeli uveljaviti. Dobro. Naša politika je jasna in to je bilo pokazano cel čas. Potrebno je pelati reformno politiko, o kateri je politika veliko govorila v preteklosti, pa premalo naredila, ne, tudi v prejšnjem mandatu gospod Černač. Tako da nekih velikih obljub strani socialnih demokratov na to, kako lepo bomo živeli v tem mandatu, ni bilo. Dobro. Zavedali smo se, da prihajamo v krizo in da je treba to krizo reševati. Sedaj pa bo čas za odgovore za naprej in tisti, ki prihajajo, ne, ne bodo več imeli izgovorov samo v iskanju tega, kaj je bilo narobe v tem mandatu. To bo napačna strategija. Treba bo predstaviti konkretne stvari, kako naprej. In tukaj, ne, smo zelo praznih idej. Nimamo nič na papirju in ne vemo, strani političnih strank, kaj ponujejo. Mogoče ste v SD-ju praznih idej. Mislim, da je teh idej kar nekaj, ampak niso pomembne samo ideje. Pomembni so tudi ljudje, ki bodo potem... No, vse boste mogoče imeli priložnost. Gospod Zalar, pa gospod Jelinčič. Jaz sem se hvatil odzvati prej na vidite gospoda Žerjava, da se je že davno prej ustavila delo na ministerstvih. Jaz mislim, da vsaj na pravosodnem in na notranjem se gotovo ni, da včeraj nič ustavilo. Zdaj se pa seveda mora ustaviti tisti del, ki presega tekoče posle, ker tako določa naša ustava. LDS je ostala v koaliciji kljub temu, da je vlada bila manjšinska in to kar nekaj časa, zato, ker smo lahko realizirali svoje politične prioritete na obeh resorjih, na pravosodju in notranjih zadevah in drži to, kar je rekel kolega. Marsikateri projekt se je izpeljal v tem času tudi v državnem zboru zelo visoko večino. Mi smo recimo v mestnem času ustanovili specializirane oddelke sodiš za sojenje v zadevah gospodarskega kriminala, pa še vrsto drugih stvari. In to so bili razlogi, zakaj je LDS ostala v koaliciji. Zdaj, v tej situaciji, pa menimo, da absolutno nimamo nobenega odvečnega časa, da je potrebno čim prej priti do predčasnih volitev, da je vsako odmikanje datuma predčasnih volitev proti koncu leta ali celo v začetek naslednjega leta zelo slabo za državo, glede na splošne razmere, o katerih je ne samo Slovenija, ampak cela Evropa, da ne rečem cel svet, v zvezi z evrom, v zvezi z finančno krizo na svetovnih trgih in potem še v zvezi z nekaterimi specifikami, ki so značilne za Slovenijo, zlasti recimo stopna brezposelnosti in še nekatera druga vprašanja. In tu moramo zdaj skrčiti ta čas prostega teka, ko se ne bo nič kaj dosti zgodilo, na največji možni, torej v največjem možnem obsegu. Skrčiti in izpeljati volitve, ker potem nas pa čaka še konstituiranje državnega zbora v okviru 30-dnevnega roka, konstituiranje vlade, predaja poslov, kar vse nakazuje, da se pravzaprav nova vlada ne bo mogla resno spopasti z izzivi prej kot v začetku prihodnega leta. To pa pomeni, da vsaj 3 mesece imamo tega prostega teka. In zato je tako pomembno, kateri datum bo datum predčasnih volitev, če se bodo pač za to izpolnili vsi pogoji. Izvolite, gospod Jelinčič. Ja, glede zakonov, ne, ki so bili sprejeti. Večina teh zakonov je bila sprejeta v okviru obstoječe in kasnej neobstoječe koalicije. Vse so po večini glasovali isti ljudje za iste zakone. Tako da ne govor, da je to, kar, da so dobri zakoni bili. Niso bili dobri zakoni. Ogromno slabih zakonov je šlo skozi zato, ker je bilo koalicijsko usklajeno že prej in so tudi stranke, ki so šle ven iz koalicije, glasovale za. Poleg tega pa, glede na to, kaj vse je treba narediti. Gospod Levanič, a ste vi še v SD-ju ali ste že v opoziciji, v kakšni drugi stranki? Ker tako govorite, kakor, kaj vse bomo naredili, imeli ste 3 leta časa, pa niste nič naredili. Takrat bi imeli priliko narediti marsikaj. Takrat bi imeli priliko zmanjšati brezposelnost. Ampak ste jo povečali. Takrat bi imeli priliko zmanjšati zadolženost. Pa ste jo povečali. Takrat bi imeli priliko urejati zadeve z evrom in z temi raznimi finančnimi injekcijami in darili Grčiji, pa Portugalski, pa Irski. Pa niste nič naredili. Ni vas brigalo, kaj je z našimi ljudmi. Slovaki so lepo rekli, ne damo denarja, ker ne bomo podpirali grške lenuhe, ki živijo 3 do 4-krat bolje od naših ljudi. In kaj se je z njimi zgodilo? Vsi v Evropi so jim ploskali in čestitali. Kaj smo mi naredili? Dali smo tam 400 milijonov, pa 200 milijonov, pa 60 milijonov in zdaj zahteva vlada še, da bi poroštvo dvigali za več kot za 3 milijarde evrov. Ja, odkot pa denar? A moramo crkniti? Zato, ker se je vam zazdelo, da je treba nekomu šenkvati in zato, ker niste bili sposobni voditi in ker niste hoteli voditi in ker vam je bilo čisto vseeno za to državo. Hvala lepa.
Zdaj, ali gospod Žerjav se je javil, pa mislim, da gospod Gantar... Zelo na kratko, direktno, če smem direktno, repliko. Jaz mislim, da noben član te koalicije ali vlade, ki je bila v tem mandatu, ni imel slabih namenov ali pa želel kakorkoli škodovati ljudem. Jaz mislim, da se tukaj strinjamo vsi. In res je bilo je težko, pač v takšnih časih, v času največje gospodarske krize v zgodovini Slovenije, mogoče res ni čarobne paličice, kako izpeljati zadeve na bolje. Ampak je vlada delala vse iz dneva v dan, da bi reševala situacijo. Ključno je, kaj naprej narediti. In vsi tisti, ki more biti predstavljajo alternativu temu, kar je predstavljala zdajšnja koalicija, torej alternativo reformni politiki, da je treba nekaj narediti, ne pozabiti, da so v državnem zboru ključni projekti, ključne reforme bile sprejete. Potem pa Dobro. Smo sledili velikokrat na čelu, se opravičujem, velikokrat na čelu, če ni naš projekt, bomo glasovali proti. Takšen odnos politike v prihodnje bo zelo težaven. Tako da me res zanima, kakšne so rešitve za naprej. Dobro, gospod Žerjav, izvolite. Dejati to, da sem trditev, da se delo na ministrstvih ostavilo že dolgo prej, to trdim iz svojih lastnih izkušenj. Ne samo ministrskih, tudi kjeri drugih. Sam sem prevzel ministrstvo zelo na zvezen način. Pa je delo na ministrstvu stalo in sem rabil kar nekaj časa, da se je cela zgodba zavrtela. In kakor hitro smo se približevali volitvam, za vsakim dnem je zadeva se ustavljala tem bolj. Mi pa moramo vedeti, da imamo danes, da smo imeli 5 ministrstv, kjer 3 mesece ni bilo ministra. Ni bilo ministra, nismo imeli gospodarskega ministra. V srcu, bom rekel, finančne gospodarske krize, kjer ugotavljamo, da kriza ponovno začenja na novo, kot se temu reče, nismo imeli gospodarskega ministra in to ni dobro. In še nekaj, kar je gospod Levanič dejal. Veste, ne tako podcenjevati te alternative. Ne? Jaz verjamem, da bodo vse politične stranke pripravile dobre programe. Programe in da se bomo pogovarjali predvsem o tem. Tudi jaz nisem za to, da se bomo vračali v leto 90, v leto 45 in se obmetavali z ideološkimi in takšnimi drugačnimi temami. Jaz bi rad, da se pogovarjamo o tem, kako bomo dvignili konkurenčnost gospodarstva. Mislim, Dobro. Da je to ključno vprašanje. Dobro, zdaj to je... To je že neko vprašanje, v bistvu nekaj, kot se neko prve predvoljivne oddaje, ampak gospod Gantar, vendar leče se, vse razmišlja sem, kakšno se stavo danes dati, pa sem vedel približno, v kjero smer se bo zadeva vrtela, ampak vendar leče, ostanemo na neki strateški ravni, ne? Odvrtel se je nek scenarij, ki ga je Gregor Golobič pravzaprav pred 3 mesece postavil. On je rekel, odstopimo vsi trije predsedniki strank, on je v bistvu se umaknil iz vlade, gospa Kresalova se pač kasneje, ne, zaradi drugih zadev, ampak zdaj je ta scenarij nekje na pol ostal, ne, to se pravi, gremo iz vlade vsi trije in najdemo novega mandatarja, ne. To ni bilo ravno, to, kar se zgodilo, ni ravno, rekel, po scenariju, oziroma predlogu, ki ga je dal Gregor Golobič. On ga je najbolj jasno, ki je dal Gregor Golobič, ampak vseeno imate prav v tem smislu, da je zares na določen stvari v vladi in v koaliciji opozarjal najmanj od začetka tega leta, da določene stvari ne grejo dobro. Določene stvari so šle dobro in treba priznati tej vladi. V tej krizi, ko je upadl obseg proizvodnje za 20, za 15%, ko so se naročila v nekaterih podjetjih zmanjšala za 40%, je ta vlada uspela ohraniti, lahko bi rekli, tudi določene delovna mesta, socialni mir, ljudje niso padli v takojšno revščino in tako naprej. In z tega vidika je vendarle v teh razmerah, kolikor je mogla in znala, kar nekaj naredila in to je treba priznati. Ne glede na to, da seveda nobena vlada ne dobi kreditov za take stvari. Ampak tisto, kar je pomembno, je to, no, da smo mi začeli ugotavljati, da se nekatere razvojne stvari ne dogajajo. Da smo bili dobri v krpanju, bi rekel, razmer, ne pa mi nismo znali se opredeliti, razlike so bili v koaliciji glede bančnega sistema, predvsem obeh od teh velikih bank in nesrečnih dokapitalizacij z državnim denarjem. Temu smo nasprotovali. TEŠ3 smo mu nasprotovali. Potem vse te vloga, aukna in podobne zadeve. Dobro, takšen, samo malo, da povem, da so bili vsebinski razlogi, da smo rekli, dejmo si
to spremeniti, poskušamo delati drugače in gremo naprej. In potem, ko je vlada začela zgubljati to zaupanje, je bil ta predlog scenarija, da se vlada rekonstruira z novim mandatarjem in da se umakne te izpostavljene politične osebe iz vlade. To se ni zgodilo in jasno rezultat tega je bil seveda poznejši stop Zaresa iz vlade in seveda zelo predvidljiv scenarij in to je padec te vlade in predčasne volitve. Ampak še to bi podaril, to ni nič nenavadnega. Vlade padajo marsikje. In mogoče bi bilo dobro, če bi tudi prejšnja vlada končala leto prej, gospod Črnač, bi zapravil 700 milijonov evrov manj, recimo za malce, otroške vrtce za drugega otroka in tako naprej. Ampak pustimo zdaj vse to. Ni tako pomembno. Pomembno je, da je ta možnost upisana v naši ustavi, v našem zakonih, da je popolnoma normalna, da iz tega jaz ne vidim, da je to neka kriza. Ne? Kriza bi bila, če ne bi imeli odgovora, pa imamo. Parlament je ravnal skrajno odgovorno včeraj, se mi zdi, in se strinjam s tem, kar je rekel gospod Žerjav, da poslanci niso čisto navadne riti, če smem reči, ki gledajo samo za svojo plačo, ampak so se odločili tako, kot je pač so ocenili, da je odgovorno in se mi zdi to v redu. Tako da jaz tu tega sploh ne bi dramatiziral. Kaj se bo zgodilo s posamezno stranko ali opcijo na volitvah, bomo pač videli. Vsako mora pač po svoje, kakorkoli pač. Vse je to, ne, v bistvu, ampak zdaj... Če pogledamo nekako, vendarle verjetno scenarij leve koalicije ali pa v bistvu posameznih strank v tej koaliciji ni bil, da odpre vrata v bistvu druge opcije. Ali tukaj sem eno svojo osebno stvar. Ja. Prva stvar, ki je, če levico druži ta strah pred Janšo, potem si ta levica nima kaj početi v tem življenju in tem političnem prostoru. To je prva stvar. In druga stvar, sploh ne vem, v čem bi ta strah bil, on ima svoje probleme, takšne in drugačne, vključno z njegovo stranko, po mojem bi mogli imeti, bi morali teh situacij imeti ne 17-18%, ampak 20-30% bruto, ne, in tako naprej, ampak to pustimo. In jaz ne vidim, in tudi Zares se ne postavlja vlogo nekega reševanja, neke levice in tako naprej in podobno. Mi mislimo, da je prav, da je slovenski politični razred in politična in javnost soočena z različnimi izbirami. In da je ta konstrukcija levica, ki mora biti za vsako ceno enotna in desnica, ki mora biti za vsako ceno enotna, res preživeta in močno zavira razvoj političnega prostora v Sloveniji. Hegemonizira. In to je slabo. Ne? In dokler sajta bo sama levica proizvajala kult Janeza Janše, toliko časa se bo v zvezi s tem slabo godilo. Izvolite, gospod Rjavci. Ja, problem je, da v Sloveniji nimamo levice. Ne? Ta levica se sicer proglaša kot levica, ampak vemo, da so to kapitalske, liberalne, neoliberalne stranke. Zato smo pripeljani tam, kjer smo. Ne? Tukaj ni posluha za navadenega človeka, ki živi od svojega dela ali pa od minulega dela. Recimo, problem je bil polovično usklajevanje pokojnin. 30 milijonov evrov bi to dobro, bilo letno. Ne, lejte, to je pomembno. Ne. Ja. Pri Novi Ljubljanski banki pa ni bilo problem, da 250 milijonov evrov davkoplačevalskega denarja zaradi zgrešenih tajkunskih zgodb. Ko je Bine Kordež prišel na preiskovalno komisijo, kaj je rekel? Je rekel, jaz se ne bi šel teh privatizacijskih zgodb, če mi ne banka dejala, ponujala denar, da smo se šli te zgodbe. In zdaj, ki je to zafuran, morajo pa davkoplačevalci to plačevati. Zato jaz pravim, mi sploh nimamo prave levice v Sloveniji, mi nimamo prave socialdemokracije. Zdaj, vsi se smejajo tej stranki Desus, zato ker rečemo, smo socialna država, socialna stranka, branimo socialno državo, želimo javno zdravstvo in tako naprej. A ne, smo pa tarča posmeha, tako kot da smo tam nek še iz socialističnih časov. Zdaj smo. Ja. Vi ste redistribucijska stranka, to je tudi v redu. Ne, ne, mi imamo zdaj že svoj program in imamo tudi rešitve. Kako zagnati gospodarstvo? Treba je zagnati gospodarstvo in potem bomo lahko delili. Mi smo kaj dosti pogovarjali, na kakšen način. Jaz sem vesel, da so volitve pred nami, da bomo lahko govorili o tem. O vsebini, se strinjam. Da damo sam za nazaj, kako so vsi bili dobri. Vidimo pa, da država pa je pred bankrotom. Gospod Rjavc, politika je vendarle personalna zadeva. Ne? Vi ste bili zelo prizadeti takrat, ko vas je premijer nekako odslovil, oziroma ste potem sami odstopili iz vlade. Ne? Zdaj,
Če pa pogledamo njegovo pozicijo, zdaj se vam zdi, da bi bil Pahor bolj modro ravnal, če bi bil odstopil takrat, ko ni bil izglasovan referendum o pokojninski reformi? No, jaz sem že takrat, ko je referendum o malem delu drastično padel, 80-20%, je bilo, sem takrat predlagal, da ne gre v državni zbor po zaupnico, zato da bi dobil lahko nov zagon, če bi pač poslanci to zaupnico dali. Seveda bi pa moral on tudi preč enkrat pokojninsko zakonodajo, ker takrat je grozil ta pokojninski referendum in povsem jasno je bilo, ne glede na to, da se je govoril, kako bo izid tesen, povsem jasno je bilo, kakšno je vzdušje pri ljudeh in da bo ta referendum katastrofa za to vlado. Ne? In to se je tudi pokazal. Drugač pa jaz moram reči, jaz sem odstopil takrat, ker sem pač videl, da je bil pri trojčku političen dogovor, da se treba Rjavca znebiti na takšen način, oslabiti stranko Desus, ni mogoče na takšen način izbrisati iz političnega prostora. Ampak mi kljub temu nismo odšli takrat iz koalicije, zato ker sem verjel, da bomo mogoče lahko nekaj storili za naše upokojence, ampak žal na koncu je skazal, da nič ne moreš, da pač ne slišijo. Izvolite. Dve opombi bi dano. Se meni je tudi bilo naroden, ko sem moral zaradi kant odideti. Upam, da tebi tudi bilo naroden. Takrat, ne, meni ni bilo naroden. Se je štango držal. Stvari so se dogovorili v vladi, tako kot ste se. In v zvezi s tem, jaz ne bom zdaj pogrejal v obliku starih tvojih bolišin, Karl. Te stvari bi lahko uredil s svojim zdaj že bivšim premijerjem in jaz se v to nisem vmešal in se ne maram vmešavati. Mislim pa reči nekaj drugega. Rečeno je bilo, da je pomankanje socialnega dialoga. Mogoče res, ampak socialni dialog mora biti na obeh straneh. Takšni zakoni, kot so zakon o malem delu, predvsem pa pokojninska reforma, seveda, če gre se na referendum, bosta povsod padla. Ne samo tu, povsod. In nikjer v svetu tega nimate, da bi takšni zakoni sploh lahko šli na referendum. In to je en izmed blokad našega političnega sistema. Tudi katerakoli naslednja vlada, če bo šla z nekim malo bolj nepopularnim zakonom, ki pa dolgoročno nujen, bo naletela na referendum in bo imela težave. Mi se moramo v nekaterih stvarih resno zmeniti. In to ni tako enostavno. Ne pravim, da treba referendum ukiniti, nasprotno, zelo pomembni, ampak moramo postaviti neke določene limite in kriterije, da se ne bo dogajalo take stvari, katerikoli vladi in katerikoli opciji. Dobro. Opozicija skoraj ne prijede besede. Izvolite, no, mislim, bom takoj, zdaj, gledajte. Opozicija sem jaz, torej jaz sem tudi opozicija. Gospode, bivše vladne partnerje, bivšo vladajočo koalicijo, se ne čudim več, da je stanje v tej državi tako, kot je. Mislim, da tu kar klele govorite in tisti del perila, ko ste ga prali na seji včeraj, bi bilo dobro, da kje za kako kavo ali pa kakšno interno miso naredite. Je pa treba le povedati par stvari. Prva stvar, glede bivše vlade, gospod Gantar, Janševa vlada je bila edina vlada, ki je v taki sestavi, kot je mandat začela, tudi mandat zaključila, v isti koalicijski sestavi. Bila je uspešna vlada po vseh mednarodnih kazalcih, ne samo notranje političnih kazalcih. Rasli smo bistveno hitreje, kot je povprečje Evropske unije. Zdaj v zadnjem obdobju, ko je treba priznati, in tu smo tudi javno večkrat priznali, bile so zaostrene razmere. Katerakoli vlada bi imela izredno težko delo, je pa Slovenija padala bistveno hitreje, kot je povprečje Evropske unije. In velik del tega padanja je posledica neučinkovite vladajoče ekipe. Vse vidimo, ni mogla biti učinkovita, cel mandat ste se med sabo prepirali, ne, lepilo resnično, kot ste ga omenili, je bilo samo sovraštvo do Janeza Janše in največje opozicijske stranke, ki drugega ni bilo, ker ta tranzicijska levica seveda ni levica v nekem normalnem, modernem smislu. V njej je tudi združen ves tranzicijski kapital, ki ga nekjer drugje, na nobenem drugem polu ni. Ampak, če zaključim, pogledajte, mislim, da so to zgodbe, ki zadevajo preteklost. Mislim, da z včerajšnjim dnem se je le zgodila ena odločitev, ki pomeni nek pogovor o prihodnosti. Mislim, da bi delali veliko napako, če bi zdaj na veliko premlevali ta 3 leta, ki niso bila uspešna, kakorkoli vzamemo.
potrebovali bi v takih razmerah gotovo najboljšo ekipo, nismo imeli te srečne roke. Vidite, da so se nekateri ministri in ministrice bolj ukvarjali s svojimi privatnimi posli kot pa z vodenjem države in to je seveda rezultiralo tudi v tem, da je to nezaupanje ljudi vedno bolj naraščalo in posledica je pač ta, ki se je zgodila včeraj. Zgodila se je žal prepozno, vendar še vedno pravočasno. In jaz menim, da bi bilo prav, da ljudem v teh prihodnih dveh ali dveh mesecih in pol le omogočimo, da se odločajo, ko bodo šli na volitve, da se odločajo na podlagi tistega, kar bodo videli in slišali. Se pravi na podlagi tehtanja programov in ljudi, ki bodo za temi programi stali. Naš pogled je seveda usmerjen v dve ključni točki v tem smislu, ki sta po naši oceni za Slovenijo najbolj pomembni. In to je sprostitev tega okolja, da bi se ta gospodarska rast začela bolj oživljati, da bi bilo več delovnih mest. In na drugi strani velik trud in velik napor v obvladovanje tega javnofinančnega primankljaja, ki je v zadnjih treh letih zblaznel, ob zavedanju, da seveda v takih razmerah potrebujemo neko vitko državno administracijo, učinkovito, in učinkovit javni sektor. In v tem smislu, ne, še zadnja negacija, ne, gospod Gantar ve, da ni 700 milijonov potrošenega denarja za vrtce in šolstvo. Bistveno manjši znesek je tisti znesek, ki je bil zagotovljen z tem drugim otrokom in mislim, da je bil tudi dober ukrep. Zelo majhen znesek od tega, kar ste ga vi omenili, mislim, da 100-krat manjši na letni ravni je bil potreben za to, da se je ta ukrep zagotovil in rezultati so tu. Slovenska populacija raste, vedno več je otrok, kar se mi zdi pozitivno. Gospod Černač, zveza je pa malo takoj bo dal besedo za repliko. Hoče so pa ljudje dobili optimizem, pa družine tudi. Gospod Černač, samo eno vprašanje. Ne, včeraj je Janez Janša, ne, predsednik SDS-a, našo vse na tej tiskovni konferenci dost lepih besed za gospoda Pahorja, več kot pa jih je bil deležen recimo strani ali bivših koalicijskih partnerjev, ne, ali pa in v bistvu to je, ampak to recimo, ta podpora se pa ni pokazala recimo ob referendumu, ne, če bi hotel SDS takrat podpreti Pahorja, bi ga bil moral pri referendumu. Ja, ste mogoče koga iz Slovenske demokratske stranke slišali, da je grdo govoril gospodu Pahorju. Jaz ga nisem slišal, mogoče ste vi koga slišali, pa mi povejte katerega. Ne gre za to, ne, gre za to, ali je neka vlada učinkovita, ali sprema pravilne ukrepe v pravem času. To je bil glavni problem. Razhajanja med partnerji so bila drug pomemben problem, ki so omajala učinkovitost te vlade in mi smo, kolikor smo lahko, v tem zadnjem triletnem obdobju želeli pomagati. Takrat, ko ukrepov ni bilo, smo jih predlagali. Povedali smo tudi, ko so se kasneje nekateri povzemali, da bodo prepozni in če ne bodo povzeti celovito, ne bodo učinkovali in to se je tudi zgodilo. Tako da ne vem, zakaj bi kdorkoli imel slabo besedo glede gospoda Pahorja. Jaz osebno moram edino povedati svoje osebno mnenje, da je zgodovinski trenutek v tem mandatu dejansko zamudil pred kakega pol leta. Mislim, da takrat spomladi bi bilo potrebno sprejeti podobno odločitev, kot smo jo bili deležni včeraj v državnem zboru in bi zdaj že imeli drugačno situacijo. Slovenija bi že lahko zagnala nov cikl, gotovo z velikimi težavami, ampak z nekim zaupanjem ljudi, ki je temelj za to, da se lahko karkoli spremeni. Dobro. Zdaj, gospod, izvolite, potem pa gospod Zadar. Ali pa, dobro, izvolite, gospod Zadar. Izvolite. Bom kratek. Okay. Dajte, mislim, da bojo volivci in volivke pravzaprav presenečeni v naslednjih dveh mesecih. Zakaj? Zaradi tega, ker bodo ugotovili, kako majhne so pravzaprav razlike med političnimi programi političnih strank. Že tule danes, ko smo poslušali sogovornike, so se pravzaprav strinjali o tem, kaj moramo storiti. Večja konkurenčnost države, bolj vitka državna administracija, zmanjšanje javne porabe, sprostitev, torej reforme trga dela in tako naprej. Skratka, dvomim, da se bodo volivke in volivce kaj lažje odločali na teh volitvah, ko bodo tehtali politične programe. Mislim, da bo veliko večjo težo imelo to, katere osebe bodo politične stranke ponujale, ki bodo potem seveda poskušali te svoje programe uveljaviti, da jih bodo merili skozi njihovo kredibilnost, verodostojnost, profesionalnost, izkušenost tudi. Mislim, da bo imelo to dosti, dosti večjo težo. In predvsem ostal bo temeljni problem enak, kot ga imamo zdaj. To je ta problem sistemskih ovir, o katerih je dr. Gantar tudi govoril.
ki izhaja iz naše ustave v zvezi z referendumom, ker tu očitno imamo pravno ureditev, ki je unikatna in tudi praktično izkušnjo, ki je unikatna v zvezi s tem, ker je praktično vse pod blokado. In to iskanje dialoga, o katerem vsi veliko govorimo, ki seveda je temelj demokracije in bo tudi v prihodnje, to mislim, da bo v prihodnje še bistveno bolj zahtevno, predvsem zaradi tega, ker bomo še pod večjimi pritiski. Ta trenutek je pritisk na pokojninsko reformo še bistveno večji, kot je bil takrat, ko je padla na referendumu in bo bistveno večji čez 4 mesece. In zdaj tu je velika nevarnost, da če mi tu ne bomo uspeli najti ustrezno širokega nacionalnega soglasja, se bodo pa začeli diktati od zunaj, ker mi smo del ene širše skupine v Evropi in upam, da bomo ostali. Mi imamo skupno evropsko valuto in upam, da bo ostala. Ampak če bomo hoteli v bistvu ravnati po pravilih te igre, potem bo seveda mi morali sprejeti določene težke odločitve. In zdaj to bo po moje ključen problem za katerokoli naslednjo vlado, ne glede na to, kakšna koalicija bo, ker mi imamo ustavni red, da je vlada vsele koalicijska, jaz ne verjamem v zgodbo 50 plus ene stranke, jaz ne verjamem v spremembo ustave z neko novo drugo republiko. Jaz mislim, da se nam bo zgodilo nekaj podobnega, kar se nam je dogajalo na vseh zadnjih volitvah, da bodo razlike na koncu med strankami, ki bi lahko tvorile koalicijo, relativno majhne, in da se pravzaprav v tem pogledu ne bo kaj dosti spremenilo. Dobro. Ampak zdaj ravno to vprašanje sem hotel, gospod Levanič. Zdaj, v bistvu se že špekulira, da bo naslednja koalicija velika koalicija med SD-em pa SDS-om. Ne? V bistvu, ne? Debat je veliko, predvsem zaradi tega, ker politika, ko je združila neke moči v koalicijsko raven, je veliko krat mogoče se ukvarjala sama seboj in ni znala ponuditi neke umirjene politike in to se bo dogajalo tudi v prihodnje. Veliko bo špekulacij in seveda pogovor, kdo bi lahko Slovenijo izpeljal iz tega. In apropo temu, kar smo prej govorili in ocenjevali seveda uspešnost, je treba povedati, da gospod Černač, iskreno nobena vlada, niti prejšnja, niti ta, pri pomembnih strukturnih reformah, ki jih Slovenija potrebuje, ni bila uspešna. Je pa bila ena razlika. Vaša vlada je delovala v obdobju gospodarske rasti, kjer je bilo mogoče nekoliko lažje, ne pa ne rečem, da je vse bilo z rožicami poslano, ne, in pa obdobje, ki je bilo sedaj, ko smo bili seveda soočeni z največjo gospodarsko in finančno krizo. In to je treba vzeti v zakup, to je res treba vzeti v zakup, ker vsakemu bo težko. In strinjam se, ne sme se nikogar podcenjevati in strinjam se, da ni nikogar za posmehovati. Vse, kar je treba narediti sedaj je, da vse ideje, ki so bile predstavljene zdaj tekom teh 3 let strani opozicije in kogarkoli, če res ima dobre ideje, kako zmanjšati brezposobnost, kako povečati gospodarsko konkurenčnost in tako naprej, to mora biti potem v prihodnje tudi izvedeno. Konkretno, težava pa bo, da bomo vedno našli nekoga, ki bo nasprotoval velikim spremembam, ki bodo kakorkoli omejevale ali pa imale pravice. Imeli smo priložnost, po mojem mnenju smo na mizi imeli zelo dobre predloge, ne? Ja, tako, ampak jih seveda nismo sprejeli. Ampak gledajte, gospod Zalar je prej govoril o osebnostih, in ki bodo igrale ključno vlogo na teh volitvah in mislim, to vlado so sesule osebnosti v bistvu, oziroma spori med osebnostmi, ne toliko konceptualne. Tudi konceptualni so pravi, čujem. Ja, no, se strinjam, da so bile, ampak ključni spor je bil vendarle bistvo osebnostni, oziroma najbolj med SD-em pa Zaresom, oziroma med Golodičem in Pahorjem. Jaz moram temu nasprotovati. No. Lepo je in z velike novinarske enostavnosti je zelo lepo spere zvesti nek konflikt, neke različne poglede na konflikt med dvema osebnostima. Mislim, da je šlo za neke, jaz sem že prej orisil, ne bom jih zdaj izpostavil, za neke razlike do bančnega sistema, do energetike, do upravljanja z podjetji v državni lasti in tako naprej in še nekaj drugih zadev, zmanjševanja uslužbencev. To so vsebinske zadeve. Jaz ne vem. Ampak če se personalno ljudje razumejo, je lažje razrešiti vsebinske razlike. Jaz se lahko izvrstno razumem z nekom, pa vendar nikoli ne bova prišla skupaj pri neki odločitvi, če imamo različne poglede in se niso sposobno temu uskladiti. Se strinjam, da ne omejimo to samo na osebnosti. Se strinjam, vendar le, a je imel Pahor tisti mandat oziroma tisto moč, da se je lahko suvereno pogovarjal in suvereno odločal? Ali,
ali ne, v bistvu, gospod Erjavec, vi ste bili vlade? Da ne, jaz se spomnim, ko smo sestavljali vlado 2008, a ne, vsakeč, ko so se pogovarjala, da sledič je bilo že čisto drugače, ker očitno se trojček posebej dogovarjal. Pa kar se tiče teh osebnosti... Če govorimo o kompetentnosti mandatarja, recimo, če govorimo, a je to vlado sesulo nekompetentnost mandatarja ali narcisizem manjših razlik oziroma... Ne, jaz mislim, da je predsednik stranke zares bila tako močna osebnost, da pač je Pahor ni bil kosa. Ne? In to se je večkrat videli. Ko smo odločali v določenih stvarih, je predsednik vlade Pahor večkrat popustil Golobiču. Ne? Ne vem, ali mu tak rešpekt pred njim zaradi preteklosti, ker vemo, da je bil kar pomemben del liberalne demokracije, takrat, ko je bila močna. Ne bi se pa strinjal s tem, kar je povedal gospod Zalar. Ne? Zdaj zelo spretno nam potika, da so vsi programi enaki. Niso vsi programi enaki. Ne, že znotraj koalicije niso podobni. Poglejte, glede pokojninske reforme, mi dva očitno in vedno ne bova imela enaga pogleda. Se ga sploh še nismo nikoli soočila. Ja, smo ga, ja. Ja, na vladi smo ga. Ne. Se to je bil razlog, da smo tudi učili s koalicijo. Ne. Tako da recimo reči, da ima stranka Desus enak program kot stranka LDS, ki je liberalna stranka, ki ščiti bogate, kapital in tako naprej, to ne moramo. Ja, jaz vem, da to namarate poslušati, ampak poglejmo, koga... Ja, ne, poglejmo zadevo NPU. Koga se tam ščiti? Kapital. Ne malega človeka. Če bi malega človeka, bi se preselili v tisto stavbo, ki je bila v prejšnjem mandatu zgrajena. Zato bo verjetno, pa ne bom več naslednjih primerov pojel. Zato jaz se s tem nam nikdar strinjal, da imamo vsi enake programe. A ne, ker nismo v enostrankarskem sistemu. Vsaka dobro. Stranka ima svoj program. Dobro. Jaz sem govoril najprej glede tega o razlikah in podobnosti. Govoril sem o tem, da je pred nami nekaj zelo, zelo težkih reform, ki jih doslej nismo uspeli iz različnih razlogov izpeljati. Smo jih poskušali, jih nismo uspeli. Gospodarstvo se v celoti strinja, da potrebujemo reformo trga dela. Dvomim, da bo kakšna od političnih strank rekla, da tega ne rabimo. Če bo to rekla, naj pove kar zdajle. Močno dvomim. Vsi finančni strokovnjaki se strinjajo, da nujno potrebujemo pokojninsko reformo. Pa kdaj povej natančno, kakšna je vaša reforma trga dela? Tako, da se bo ljudi odpuščali, da bojo delavci brez pravica. Vaša reformna dela smo jo videli pri Viatorju, Vektorju, pri Vegradu, pri SCT-ju. Ja, se jo vidiš del v kazenskih postopkih. Ja, vse te zadeve so v kazenskih postopkih. Poglejte, vsi ti direktori se še mirno sprehajajo. Edini jaz sem hodil na sodišče zaradi nevestnega dela v službi. Tudi ti direktori hodijo na sodišče in bojo še v prihodne, če se jim karkoli učita. In upam, da nav kakšen minister moral še kaj hoditi na sodišče za nevestno delo v službi. Nimamo pa mi tiste vrste pravnega sistema, kjer nekoga najprej obsodaš, potem pa začneš s sojanjem. Ne? Žal je pri nas sistem tak, da nimamo avtomatičnega pripora, če nekdo stori kaznivo dejanje, ne glede na to, kako visoka je zagrožena kazen. Tako ureditev smo imeli, ko smo pa postali samostojna država, smo pa zaradi odločitve ustavnega sodišča morali to ureditev spremeniti. In to je tisto, kar ljudi boli, ker mislijo, ne, da se osebe, ki se jim očitajo težka kazniva dejanja, da si zaslužijo pripor, še predno se pravzaprav zgodi dokončno odločitev sodiš. To je v bistvu problem percepcije naše pravne države. Problema, ne, sam kot... Prišla politična volja, ne? Ko je prišla politična volja, vidimo, vsak dan je nekdo v priporu, direktorji javnih podjetij, celo nekdanji predsednik vlade. Politična volja je prišla, ampak glede tega, da bo pravosodje imelo na razpolago vse mehanizme, da bo lahko upravilo svoje delo. In to neodvisno, avtonomno. Ja. To pa je politična volja. Zato smo ustanovili posebno tožilstvo, zato smo ustanovili posebne specializirane oddelke sodišč. Zato imamo zdaj na to, v postopku razlož mi... A ne voliš, da končam? Ne, ampak... Kar, dovoliš, da končam? Volite, gospod Erjavec, da... Jaz ti je zelo dolga, ne. Zelo je dolga, ne. Izvolite. Dolg sem zato, ker želim podariti to razliko, kaj vlada sme oziroma mora storiti zato, da pravosodje deluje, česa pa vlada ali minister ne sme storiti. To pa je, da ne more jeti v konkretne postopke. Še manj, da bo naročal, kako naga kdo vodi. To je ta razlika.
In to smo mi storili. In ta političen program je LDS v celoti realizirala, če se bo seveda še zaključil z spremembo kazenskega zakonika, kjer zdaj dobimo še nova javnofinančna kazniva dejanja, pa odvzem premoženja, pa pogajanje med tožilstvi in obrambo, zato da bo več obsodilnih obsod, pa več možnosti za izrek denarnih kazni na mesto pogojnih obsod in tako naprej. In to je tisto, o čemer govorim. Mi torej zagotavljamo pravni okvir in učinkovite ukrepe, ki jih pravosodje ima na razpolago. Oni morajo pa to seveda zdaj to samostojno narediti. Zato pa imajo trajni mandat. Lahko. Ja. A lahko, lejte, velik beseda, ne? Ampak poglejmo konkreten primer. Ne? Posebna tožilska skupina, ki se ukvarja z organiziranim kriminalom. A ne? Najboljša tožilka pa je ta Hrastarjeva. S kom se ukvarjala? S Karlom Marjavcem, nevestno delo v službi, v okrajnem sodišču. Na tem, ko Vegrad, SCT in te podobne zgodbe, pa se nič ne zgodi. Zato jaz govorim, jaz ne verjam tem besedam. Ne. Kako se lahko posebna tožilska skupina za organiziran kriminal ukvarja s primerom nevestnega dela v službi? A je to naloga te najbolj elitne? Ja, pa ne pozabiti, ukvarja se s primerom Patria. Ja, ampak ne s tistimi, ki so dobili nakazila. Ukvarja se s primerom Patria in jih preganja. In zato ljudje nas zaupajo v pravosodje, nas zaupajo v pravno državo, ker vidijo, recimo v Lescah, tam, ki je eden na tehničnih pregledih dobil, ne vem, 100 ali 200 evrov, je takoj bil pridržan, ne vem, kaj je vse. En mesec smo poslušali v tej zgodbi, in tako naprej. Pa danes fakulteta za varnost ne vede, tam računovodkinja mi je prednos 250 000 evrov prenakazala na svoj oseben račun in tako naprej. In to je zdaj, ja, hočem reči, da je to zdaj glaven problem te države. A ne? To, da je pa družbeno premoženje bilo pokradeno, da imamo ne vem koliko denarja tam, Cipr, pa ne vem kakšne davčne oaze, to pa nobenega ne zanima. A ne? Ja, ne, lej, zato, ker se ni nad zgodil. Sta postopka v teči. Ja. Dobro. Jaz tega ne vidim. No. Jaz predlagam, mislim, pa živim v drugem svetu. Vem, da je več replik, ampak predlagam sam kratko pauzo na nivo, pa gospod Jelinčič, pa gremo naprej. Ponovno pozdravljam v oddaji Vroči stol. Zdaj, gospod Jelinčič je javo z repliko, pa če izkoristim sam še za eno vprašanje. Ne. Včeraj se je zdelo, da gre za nek... A je to bil kontroliran sestop z oblasti, oziroma da je to bilo načrtovano dejanje, ker bistvo, če bi akterje oziroma nekdanji koalicijski partneri hoteli, bi vlada ostala. Vi ste tudi dolgo niste hoteli povedati, kako ste glasovali. Ne? Ja, jaz nisem hotel povedati, zato ker se mi zdi neumno, da mediji sestavljajo bodoče vlade in mediji ugotavljajo, kaj bo in kaj ne bo in se števajo in odštevajo in določajo. Mi smo se odločili že zdavnej in smo vedeli, kako je, bil sem pa tiho, kar je edino pametno bilo. Zdaj, da je bil to kontroliran sestop, ne bi rekel. Vse je pri nas je več ali manj stihijsko. Ali je igra pokra, ne ve se, kako to se je dokončalo. To je vse tako približno, približno tako naj bi šlo, pa približno tako se je tudi šlo. In približno tako se bo tudi končalo. A ima kdo še, v bistvu sploh, zdaj, ok, padla je vlada včeraj zaradi, ampak ima kdo še sploh scenarij, kako sestaviti zgodbo? Ne, scenarija ni, ampak se bo scenarij prilagajal trenutnim dogodkom. Ampak jaz sem še nekaj na prejšnje zadeve hotel reči, ko se je reklo o neodvisnem sodstvu. Pa lepo vas prosim, morda v Avstriji, ali pa v Italiji, ali pa v Nemčiji, v Sloveniji zagotovo ne. Tudi tožilstvo ni neodvisno. In policija ravno tako ne. Zelo politično se dela. Na sodnijah se dela po političnih preferencah oziroma po prijateljskih zadevah. Če je nekdo na njihovi strani, ne bo kaznovan in bo oproščen za karkoli. Če je nekdo na nasprotni strani, zdaj v primeru opozicije, bo fasal po glavi, pa ne glede na to, ali imajo dokaze ali ne. En zelo zanimiv primer, ne? Meni je, po mojem prepričanju, je gospa Kresalova meni dala nekomu, da mi je potaknil nek CD. Ker sem jaz sumil, da gre za da je za finta, sem lepo dal to zahtevo na policijo, da ugotovijo, kaj je s tistim, in na komisijo za kontrolo obveščevalnih služb. In seveda povedal sem to medijem, ker je v Sloveniji edina zaščita je to, da poveš medijem, ker potem se malo strašijo, da ne morajo glih človeka s poti spraviti kar tako. Ampak, ker je bila gospa Kresalova užaljena, a veste, kdo me je zaradi neke CD ploščka, kdo me je obravnaval? Enota za teroristična dejanja. Enota za ekstremno nasilje.
Mislim, tista enota, ki bi obravnavala one, ki bombe podstavljajo, množične morilce, teroriste za napadi z letali in podobne stvari. In jaz seveda, ker je gospa Kresalova tako zahtevala. Zdaj mi pa vi tukaj govorite ste, o neodvisnem sodstvu, pa ne odmah. In je edino pravilno, da sodniki in tožilci izgubijo trajni mandat. Dobro. Samo še, govoril, ampak eno vprašanje, a ste vi tudi, mislim, pod temi vtisi glasovali proti vladi? Svoj... Ne, veste kaj, jaz v bodoče in če karkoli bo, če bo treba Sloveniji pomagati, bom tudi z gospod Kresalovo skupaj pomagal Sloveniji, na kljub temu, da je ne maram in da je ne cenim. Ampak za domovino je treba tudi to požreti in v tem primeru sem jaz tudi to pripravljen požreti. Ok, izvolite. Mislim, da moram tukaj reči, da to pa res presega vse meje. Sej to je tist, ker, lejte, sej to zdi, sej da presega vse meje. Sej nismo z hruške padali. Vsi vemo, kakšna ima pooblastila minister, do kam segajo, tudi ko gre za policijo. Zdaj lahko govorim iz prve roke, ker upravljam to vlogo. In točno vidim, kakšno informacijo jaz lahko dobim in do kam seže. Nikoli v konkretno. Nikoli so dobivali informacije že ves čas, že prej, ko še niso bili tam, vi pa verjetno ne boste dobili. Ste drugačen človek in vas ne sprejemajo v svoj krog. Ne posega. Mi smo že davno ločali policijo od upravnega dela ministrstva za notranje zadeve. In prav je tako. Mislim, da mora tako ostati. Mimo grede, jutri bomo poskušali še dodatno zaostriti to mejo in državni zbor bo obravnaval dva zakona z področja policije in upam, da... Vseh ne morete več vlagati. Ne, sta že vložena, tako da se še obravnavate in upam, da jih boste podprli. Drugače pa bi rad rekel to, ne, znano je, da pač nacionalna stranka se že ves čas zauzema za odzem trajnega mandata. Jaz bi pa rad upozoril na to, da zakaj pravzaprav imajo vse demokratične države trajni mandat. Vse demokratične države imajo trajni mandat. Zaradi tega, ker jih sodnike to varuje pred pritiski, pred neutemeljenimi vmešavanji ali politike, ali pa vplivnih ekonomskih akterjev. To je ena največjih demokratičnih pridobitev v Evropi. Ne? In če pa to seveda sesujemo, potem imamo pa lahko resen problem z neodvisnostjo našega pravosodja. In to moram seveda odločno odkloniti tako možnost. Obstajajo pa seveda možnosti, kako izboljšati delovanje pravosodnega sistema. To pa ja. Pri vstopanju v sodniško službo, pri preizkušanju, pri izpitih, ne, ki jih morajo kandidati opraviti, pri posebnem šolanju. To pa je možnost, ki jo imamo v prihodnje v Sloveniji. Ne, to se pa da. Ampak ne na način, da ti v bistvu grožiš z odzemom trajnega mandata. Poglejte, to ne drži, da druge demokratične države nimajo, tako kot sem jaz rekel, trajni mandat ni povsod. Trajni mandat je samo v najbolj zrelih demokracijah, pa še tam je vprašljiv in še tam so dobro evaluacije dela sodnikov v času trajanja. Pri nas tega ni nikjer. Potem lahko ni nikjer. In še, če dovolite, sem to, da še povem. In kaj se pri nas dogaja? V Kranju je nekdo ukradel kos bureka in je dobil 6 mesecev in je bil v preiskavi. Tako, kot je rekel kolega iz Desusa. Kaj pa naši tajkuni, ki so ukradli milijone in stotine milijonov evrov? Nič. Tisti, ki so jih, so v postopku. O, dejte ga na lom. A je kdo iz Ljubljanske banke v postopku? Ne vem, to... No, tako, in so, so najprej sem postavil in še nisem dobil odgovora in ga tudi ne bom, ker v glavnem vsi odgovori na moja poslanska vprašanja so taki, da nimajo ne repa, ne glave. In da ne odgovorite in, oziroma niste odgovorili ničesar, ker zdaj ni več treba niti odgovarjati vam. In sem prepričan, da so najbolj nasrkale pri tem tajnice, ki so morale pisati odgovorov. Vi ste, Kevrgl, to nekimu napiš pa karkoli. In to je tisto, kar se dogaja v Sloveniji. Neustreznost in pa nedelovanje večine ministrstv. Dobro, ampak zdaj, mislim, da je gospod Levanič se javil, pa gospod Žerjav, kaj, če so afere sesule to koalicijo, ali mislite, mislim, hotel sem vam eno vprašanje postaviti, ali mislite, gospod Levanič, da je bil gospod Pahor zelo sposoben mandatar? Jaz mislim, da je bil za te čase zelo sposoben, ne samo pri nekako umirjenju strasti znotraj vlade, ampak je tudi nekako dajal neko strpnost, potrpežljivost, kar je bilo v teh trenutkih mogoče nujno.
Veste, tako pa je, da pač vsak koalicijski partner je želel izpostaviti svoje teme in mogoče kdaj je prišlo do slabe volje, ampak ne glede na to... Ampak kaj je sesulo po vašem celo zgodbo? Ta, mislim, če postavimo ali afere, nesposobnost mandatarja ali nezmožnost komuniciranja ključnih akterjev te koalicije oziroma... No, jaz ne bi tako dejal, recimo, ker je to skoraj da že obsojanje enega človeka, recimo, ne, da je kriv za vse. Ne, jaz ne obsojam, jaz sem prašal. Treba pač vedeti, da je bilo to sklop nekaterih okoliščin, težek mandat, kjer je trebalo sprejemati težke odločitve, niso šle skozi te odločitve in mogoče je vse skupaj ne, prineslo do tega, da enostavno mandat ni zdržal do konca. Kar bi jaz želel na tej točki povedati je, da to, kar smo imeli sedaj debato o tem, da pač ljudje, ki so kaj zakrivili, morajo nekaj plačati ali pa morajo biti obsojeni, to drži, ljudje to pričakujejo. In prav je, da takšna debata seveda ima nek potencial tukaj v politiki. Problem pa je, kadar politika določa, kdo bo obsojen, kako bo obsojen in s kom bo imel kakšno povezavo. Treba je dati suport sodstvu in seveda preprečiti vpliv na sodstvo, pritiske na sodstvo, ki se izvajajo tudi strani politike in tudi preko medijev. Ne, in je treba pač omogočiti tistim, ki preganjajo ali gospodarski kriminal, ali vse tisto, kar v Sloveniji mogoče dlje časa že opažamo, da imajo dovolj sredstev, da imajo dovolj ljudi, ki imajo znanje za to, da lahko speljejo procese do konca. Ker samo, če lahko to še povem do konca, problem je to, da lahko tožilec z svojim znanjem naredi veliko. Na drugi strani pa en velik gospodarstvenik z 15 odvetniškimi podjetji ali pa firmami, ne, v procesu samem najde procesne napake in s tem v bistvu sebe izloči iz kakšnega koli ne vem, finalnega dogajanja. To je problem. Zapravi potrebujemo en suport sodstvu. Če bo pa politika venomer napadala sodstvo, napadala strukture družbe, potem tudi ti ljudje, ki delajo v sodstvu, ne bodo imeli nikakršne moralne zaveze, da bi nekatere dobro stvari peljali do konca. Okay. In še za zaključek, ker bo pomembno, kaj bomo govorili v prihodnje. In ker verjamem, da tudi gospod Erjavec, ne, ko govori o vseh teh mahinacijah v družbi, misli iskreno z tem, ko pravi, da ima Desus pripravljene programe za prihodnost. In jaz res kome čakam videti program Desusa glede pokojninske reforme, reforme trga dela in seveda programe drugih strank, ne, ker bo po mojem, bodo zanimivi in mogoče pa bodo podprti strani ljudi z veliko večino. Zdaj, gospod če lahko malo sem na drugo stran, gospod Černač, zdaj SDS je večkrat zahteval izredne volitve in predvsem večkrat je bilo rečeno, da bo dobo na teh volitvah 50% oziroma 50+. Ne, zdaj, ali vi verjamete, da je včeraj na glasovanju prišlo na nek način, glede na to, da naj bi bile volitve novembra, do prenosa oblasti, da se je levica zavestno odrekla oblasti v korist vaše stranke? No, odločitev glede tega, komu in v kakšni meri bodo dali zaupanje. No, mislim, po anketah javnega mnenja, govorim o zadnjih anketah javnega mnenja, v bistvu, kako naj bi se razdelili. Bodo povedali volivke in volivci. V Slovenski demokratski stranki po zadnjih javnomnenjskih raziskavah, če jih prav beremo, nismo tako daleč od tega rezultata, ki ste ga omenjali. In na teh volitvah bomo nastopali z najboljšo ekipo doslej in računam, da tudi z najboljšim programom, ki bo pisan po meri ljudi. Zaradi tega smo tudi odprli to javno razpravo nekje sredi leta v mesecu juliju. Do zdaj smo prejeli preko 500 kvalitetnih predlogov v tem okviru, v strokovnem svetu deluje preko 1000 ljudi, ki niso vsi člani stranke. Skratka, odpiramo ta prostor, odpiramo to debato, ker nekako slišimo ta glas, ki govori, da se je politika, če mi dovolite, sam dokončam, ker nisem še do konca odgovoril na vaše vprašanje, da se je politika v zadnjem obdobju preveč ukvarjala sama s sabo, da je premalo poslušala, kaj so pričakovanja in interesi ljudi. In ko je bilo prej govora o tem sodnem sistemu, sodiščih, tožilstvih in policiji, ali je ustrezen ali ni, lejte, tudi tukaj je treba poslušati, kaj o tem menijo ljudje. Tisti ljudje, ki so na eni strani imeli izkušnje, ljudje, ki po profesionalni plati se ukvarjajo s tem področjem, ne nazadnje tudi sodnike in tožilce same. In vsi ti vam bodo povedali, da ta sistem ni dober in da je zaradi tega tudi ta država nepravna država. Na papirju sicer je in skozi posamezne procese, ki jih politika tako ali drugače suportirala v tem mandatu, želi pokazati, da je,
dejansko pa ni. Ni iz več razlogov. Ni zaradi tega, ker se ta velika kriminalna dejanja ne preganjajo. Predvsem pa se ne preganjajo na učinkovit način, na učinkovit način in v normalnih rokih. Ko ste omenili Patrijo, gospod Gantar, jaz razumem to vašo ironijo, vendar ravno na tem primeru se kaže nepravnost te države in njena derogacija. To, da se nek obtožni predlog ne zavrne, takoj na začetku, če nima niti osnovnih elementov za to, da bi neko dejanje bilo kvalificirano kot kaznivo dejanje, če ni določenega kraja, časa storitve, načina, to pomeni, da ta država ni pravna država, da smo še zelo, zelo daleč od tega in je ravno negacija tega, za kar ne bi si vsi prizadevali. Če imate nek postopek neke gospodarske družbe, ki že 15 let stoji na sodišču in se bo zdaj v kratkem začelo, po 6 mesecih bo pa zastaralo, udeleženi so pa sami LDS-ovi kadri, potem veste, kako daleč te stvari tečejo. Dobro. Govorimo o primeru Sikura. In tako naprej, in tako naprej. Skratka, jaz sem konkreten primer navedel zaradi tega, da se konkretno pogovarjamo o teh stvarih, ker ni res, da je ta sistem ustrezen. Jaz verjamem, da je bilo volje in ambicij v tem mandatu dosti, žal ni učinkov, dobro, ni pravih učinkov. Izvolite, tako da, glede te podpore na volitvah in 50+, pa mislim, da ne gre samo za vprašanje, koliko bo posamezna politična opcija na teh volitvah dobila, sicer je tudi to zelo pomembno, bolj gre za vprašanje iskanja čim širšega konsensa v interesu države. Da bo vi veste, da je bila slovenska demokratska... Je možna velika koalicija, če vas vprašam, zdaj direktno. Vi veste, da je bila slovenska demokratska stranka tudi v preteklosti vedno, vedno odprta, vedno odprta stranka, da ni nikoli zapirala povezovanja v interesu Slovenije in da so bili drugi tisti, ki so zapirali to povezovanje. Dobro, da je bila tranzicijska levica tista, ki se je zaprla v zelo ozek hermetičen krog in slišali ste, niti gospoda Erjavca niso spustili zraven, ampak so naredili z njim nek poseben aranžma. Tako da v politiki je potrebno gledati interes ljudi, interes države in na te osnovi se je potrebno odločiti. Gospod Gantar, izvolite. Jaz bi najprej rekel to, kar je bilo prej, o pravi državi po politični volji in tam, kjer bodo s politično voljo peljali ljudi pred sodišča, tam jaz nočem biti zraven. Nočem biti zraven. S tako državo in s tako pravno državo nima neč. Pričakujem, da bo ljudje, prišli pred sodišče zato, ker so zrešili kazniva dejanja ali pa so osumljeni kaznivih dejanj, ne pa zato, ker obstaja politična volja, da se jih obsodijo. In z tega vidika pravi samo to, samo eno stvar. In sicer, da trdim, da noben politik ne sme reči, da mora biti neka obtožen predlog zavržen ali pa sprejet, noben politik. In drugič, da vsakdo, pa naj bo strankarski funkcionar, predsednik vlade, bivši predsednik vlade ali papež, če že hočete, je enak pred zakonom. Samo to rečem. Nobenega druge sodbe in ne želim izreči. Kar pa zadeva odprtost, ne, je ta formula, me že res zabava, se upravičujem, me že res zabava v tem smislu, mi smo odprta stranka, ne, vendar drugi niso odprti do nas. Ne. In mislim, to je ena taka lepa formula, ki se vedno prevališ krivdo za tako malo neodprtost na druge. Mislim, da je s tako formulo, s tako verbalno potegavščino se ne pride daleč. Ne vem, zakaj vas to zabava, gospod Gantar, mene žalosti, če drugi niso odprti za sodelovanje v interesu države. Zabava me vaša v interesu države in v interesu ljudi. V tem interesu pač mora politika delovati, ne? In mene me čudi, da vas ta ugotovitev, da nekateri niso pripravljeni stopiti skupaj v politike v interesu države, ampak da zganjajo neko ideologijo. Ne, to mene žalosti. Ne vem, zakaj vas to zabava. Recimo, mogoče zaradi tega, če povem na primeru, ko ste omenili ta proces, ki je enako političen, oprostite, kot je bil nagodetov proces. Samo da takrat so ljudi skrajševali za glavo, čez 30 let so jih sicer rehabilitirali, ampak jih ni bilo več. Zdaj so bolj moderni časi, so mediji, ni več treba nekoga skrajšati za glavo. Gospod Erjavec je prej povedal zadost, da te vidijo v časopisih, kako sediš na zatožni klopi, pa si ljudje ustvarijo neko mnenje o tebi. Gospod Erjavec je tipičen primer tega, na kakšen način deluje pri nas, oziroma ne bi smelo delovati tako pravosodje, za katerega pravite, da se vi zauzemate. In tudi jaz. Tudi jaz. No, potem pa, lepo. Izvolite, gospod. Tukaj pa potem, koliko se pogovarjamo o odprtih gospod Žerjav pa eno daljšo zaključno besedo. Skoraj vsaka druga beseda nanese na odprt kazenski postopek. Imamo tudi to smolo, da je tu nekaj oseb, ki so v kazenskem postopku. Jaz mislim, da treba tu se vendarle samo omejiti. Politika se mora omejiti. Ko se
izreka o odprtih kazenskih postopkih. Tu bodo odločitve sprejeli tožilci in sodniki, kakršnekoli že bodo. Seveda imajo pa prizadeti vse možnosti, da se zoperstavijo kazenskim obtožbam, ki jih tožilstvo vlaga zoper njih. In to velja za vse. In ta nepopustljivost pravne države zdaj očitno nekatere politike začenja motiti. Zaradi tega, ker ni več razlik. Zaradi tega, ker tudi velike ribe prihajajo pred sodnike. Kjera? Politične, gospodarske in druge. In to zdaj nekaterim ni všeč. Ampak vete, to je pot, kjer ni več povratka. Mi vzpostavljamo pravosodni sistem, ki bo upravil svojo nalogo. Seveda si moramo prizadevati, da mu omogočimo, da bo vzpostavil v razumnih rokih in tam, kjer to še ne počne, žal, sem in tja se to še zgodi, ne, je treba tudi uveljaviti odgovornost tistih, ki so to povzročili. To tudi počnemo. To pravosodje počne, to sodni svet počne. Ne? Dobro. Ampak to je bistvo pravne države. Politika se mora pa tu znati samo omejiti. To je stvar politične kulture. Ker če pa mi kot politiki začenemo najedati avtoriteto pravosodnih organov, to je pa tisto, kar je tudi predsednik države govoril vsem poslankam in poslancem pred časom v svojem nastopu, ne, potem je pa to erozija te pravne države. Potem pa mi ne bomo imeli te pravne države nikoli. Nihče ne trdi, da je idealna, nihče pa tudi ne more reči, da jo nimamo. Je, ni, dobro. Ni je mogoče sam gospod Čerjav se je, gospod Čerjav se je javo. Izvolite. Pogledajte, gospod ministr, v konkretnem primeru, ne vem, zakaj ne bi smeli. Ne vem, zakaj ne bi smeli v konkretnih primerih govoriti, ali je v ustavi, ali v zakonu zdaj že prepoved v tem smislu, da ne smemo o teh stvarih govoriti. Mislim, da smo v neki demokratični državi in da je zaenkrat svoboda govora dopuščena. Ne, jaz sem vas prej vprašal, kako je mogoče, da v nekem konkretnem primeru, kjer je jasno priznano se strani tistega, ki je ta denar iz Patrije dobil, slikar, 460 tisoč evrov je dobil na njegov račun, ni v nobenem postopku. Ni v nobenem postopku. Na drugi strani pa imate neko namišljeno, fiktivno dejanje, tako v primeru gospoda Rjavca, kot v nekem drugem primeru, pa teče nek megalomanski postopek. Pred pa ste ne v krožnim, ampak v krajnim sodiščem. To je problem. In glede na to, da ste minister za pravosodje, mislim, da je to problematično, če ne zaznavate problem. Izvolite, gospod Zadar, da tu ne more iti za nek politični konstrukt ali kakršenkoli drug konstrukt. Najboljši dokaz je, da se ti postopki v zvezi s to zadevo, ki jo vi omenjate, zadevo Patria, vodijo v treh različnih državah. A mislite, da so na Finskem pa v Avstriji tudi tožilci pod političnimi pritiski? Zakaj pa je tu bila ustanovljena skupna preiskovalna komisija? Zakaj se je pa tu izpostavilo vprašanje toka denarja? Jaz ne dvomim v neoporečnost avstrijskega, finskega in slovenskega pravosodja. Ne dvomim. Lahko sam nekaj mi pojasniš. Poglejte, takrat, ko sem bil obtožen, je bil obtožni predlog. Takrat je LDS rekel, minister mora takoj odstopati, je obtožen. Danes sem oproščen, sem mu kdo upravičil. Nač, praviš, politika se me smije s tem ukvarjati. Ja, kako, če te obtožijo, pa sem slučajno tudi politik. Ampak, proces je na prvi stopnji še. Bistvo, se tudi na drugi bo, se bo isto stopnje, končal, ampak, se dobro, načini. Izvolite, gospod Žerjav, izvolite. Jaz mislim, da si seveda vsak svoje mnenje o pravni državi ustvarja sam, ne. In najslabše je seveda, če politiki prepričujemo ljudi, kako pravna država smo, ne. Ob tem pa seveda ljudje sami vidijo, da to najbrž najbolj ne drži, ne. Jaz še vedno ne razumem, zakaj ni nobenega procesa, nobenega raziskave, nobenih preiskovanj, nobenih, ne vem kaj, akcij, da temu tako rečem, ki smo jih bili priča ogromno zadnje časa, televizijskih, ne, torej aretacij in tako naprej. Zakaj ni tega na Novi Ljubljanski banki? Mi procesiramo zdaj seveda tiste ljudi, ki so kredite dobili, ki jim je nehče dal denar na lepe oči, jaz pravim. Tiste, ki so ta denar dali, državni denar bom rekel, denar banke, tem tajkunom, te nihče nič ni vprašal. Zakaj jih ne vprašamo? Zakaj nismo imeli aretacije? Zakaj nismo imeli preiskav? Zakaj ni nekdo preveril, po kakih postopkih so te krediti šli? To ne gre za 1 milijon evrov.
To gre za stotine milijone evrov, pa jih nišče nič njih vprašal. Še več, nagrado so dobili milijon evrov, pa odnesli domov. In zdaj preko ustavnega sodišča usporavajo to zakon, ki je bil sprejet, da smo poskušali to nazaj. Zakaj tega ni bilo narejenega? Povejte mi en sam razlog, zakaj nihče ni šel v Novo Ljubljansko banko in tam vprašal, kaj se je dogajalo. Zakaj nihče ni šel na Banko Slovenije? Pa vprašal, zakaj je to dovoljevala? Kot gospod Žerjav, mogoče niste vsaj časopisov prebral. Odprta je... V Novi Ljubljanski banki je bila pred kratkim preiskava. Ja, v Banki Slovenije... Zakaj je bila ta preiskava? V zvezi z Banko Slovenije... Zaradi nekih minornih zadev na Hrvaškem, zadeva, če dobro vem. Ne pa za te ključne zadeve, kjer je na stotine milijonov evrov poniknilo, in imamo zdaj seveda v celi državi problem, ker smo najprej dokapitalizirali za 250 milijoni, zdaj bi mogli seveda za 400, tega denarja seveda nihče ne bo dal, banka bo šla po gobe oziroma jo bojo spakirali tujci in kdo bo za to odgovarjal, mene zanima. Dobro. Nihče ne bo za to odgovarjal. In to je nedopustno. Če bi ljudje videli, da bi prišli gospodje in vprašali nekatere ljudi za zdrave, kaj ste pa tam počeli, bi verjeli v to pravno državo. Tako pa v to pravno državo ne verjamejo. Žal. No, ampak naša skupna naloga je, da to se pravno državo izpostavimo, da živi na boljših temeljih. Ampak to pa ne na pomeni... način, da bomo mi pozivali tužilce in kriminaliste, naj grejo zdaj v konkretni subjekt, pa naj bo to zdaj banka, podjetje in reče, preišči tega in onega. To je njihova naloga. Seveda da to je. To je njihova naloga. Seveda da je. Ampak ne moremo pa mi tudi sedeti križem rok pa reči, počnejo. Ja. To dnevno počnejo. Dobro, zdaj če še... Če samo... gospod Gantar, zdaj, mislim, da po tej razpravi je jasno, kaj bo ključna tema predvoljivne kampanje. Jaz upam, da to, je to bil slab začetek za predvoljivne razprave. Jaz upam, da bo malo drugače, da se bomo pogovarjali o programih, o tem, kar je, bi bilo dobro storiti v Sloveniji v naslednjih letih. In upam, da se bomo izognili tem temam, ki so bile, recimo, pa in drugimi zadevami. Predvsem z izobraževanjem, znanostjo. Ampak o tem, da je drugič, sam pa mislim, no, da je to, kar se je zgodilo, je indikator tega, da je slovenski politični sistem in akterji vendarle do določene mere zreli. Ne. Ta možnost spremembe vlade med mandatom je opisana v pravila demokracije, se je zgodila, tudi razmeroma ne boleče, se smem tako reči, in jaz sem zgodil tega predvsem optimističen. Samo eno vprašanje, ki me skozi muči, se strinjamo s tem, absolutno, dobene drame, ampak, dobene... Ampak jaz sam bi želel to še trikrat povedati. Analizo na Dima, pa se približno ve, kaj taka odločitev pomeni. Ja, kaj pa približno ve, se ve, kaj se približno ve. Jaz mislim, da so nekatere stvari odprte do te mere, kot morajo biti odprte in od njih bojo volivke in volivce odločili na volitvah, ki upam, da bojo čim prej. Gospod Levanič, pa zaključimo, ker smo krepko presegli čas že. Samo to, da se bojim ali pa upam, da ne bom tako rekel, da ne bo prihajalo do izgovorov in seveda medsebojnega obračunavanja, kdo je kaj, zakaj kriv v preteklosti, ker mislim, da je zdaj, glede na situacijo, ki imamo, ne, nujno potrebno, da nekdo prevzame res odgovornost in da pokaže pot naprej. In jaz mislim, da bo to znano kmalu in da bomo kaj kmalo lahko spet ocenjevali. Kdo mislite, da bo prevzel odgovornost? To bomo videli, ne? Volitve bodo jasne. Ne? Zelo kmalo, verjetno. Stranka bo kar nekaj. In kakšna je vaša kalkulacija, recimo, ko pravite, ni šans, da podpremo novega mandatarja, hočemo volitve? Poglejte, to je zahteva politike, oprostite. Ne? Ne zdaj govori, da socialni demokrati nočejo predlagati svojega mandatarja. Mandatar socialnih demokratov je dobil nezaupnico. In socialni demokrati gremo oziroma zagovarjamo predčasne volitve. Kot politika, ne, razen, če ima kdo kak rezervn scenarij ali pa mogoče kakšno figo v žepu, ne, in ne želi, da bi se zgodile predčasne volitve kdo v tem času, ker seveda so težki časi. Ne. Ni zelo pogumnih ljudi, ki bi radi prevzeli krmilo države v tem času. Tako da bo zelo zanimivo, ampak če bo, tako kot sem rekel na začetku, če politika šteje
kakšno besedo, potem bo držala to besedo in šla na predčasne volitve. In predčasne volitve bodo obrnile karte in takrat bomo videli, kaj je naprej. Ko pa ste vprašali za glede kalkulacije, nobene kalkulacije tukaj ni. Jaz mislim, da bo ocena volivcev jasna in glede na to se bo potem sestavljal nov državni zbor in seveda razdelila moči znotraj vlade. Dobro. Še zadnja, gospod Černač, pa zaključimo, ker smo... Ja, mislim, da no, gledajte, tako kot je bilo na začetku povedano, nobena odločitev v tem državnem zboru jo ni mogoče sprejeti, vkolikor se socialni demokrati kot največja in Slovenska demokratska stranka kot druga največja stranka z njo ne strinjajo. In obe stranki sta zelo jasno povedali, da v tej situaciji včeraj ni druge poti kot volitve. Tako da tudi morebitno iskanje se strani predsednika vlade predsednika bi bil države, ponesrečen poskus. Predsednika države, se upravičujem, bi bil ponesrečen poskus, ki bi po nepotrebnem zavlačeval to neustrezno stanje brez vladja. In jaz računam, da do tega ne bo prišlo in da bomo v naslednjem tednu lahko izvedeli, kdaj volitve bodo. Jaz bi na tej točki, če ni nekih več replik, bi na tej točki zaključil. Jaz se vam zahvaljujem za izčrpno in mislim, da je bila zanimivo razpravo. Ne? Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.